Delavnica je potekala v sklopu projekta ZAPROM, katerega namen je preučevanje in odpravljanje diskriminacije pri Romih na različnih področjih s posebnim poudarkom na področju zaposlovanja. Sami razlogi za nizko brezposelnost romskega prebivalstva so večplastni in mi si predvsem z raziskovalnim delom nadejamo razkriti te razloge in pa na koncu projekta tudi ponuditi rešitve. V sklopu dvoletnega projekta so opravili poglobljene intervjuje z Romi in delodajalci. V nadaljevanju pa bodo pripravili še seminarje za ključne deležnike pri izobraževanju in zaposlovanju te marginalne skupine. Zaključki in predlogi rešitev pa se seznanili pristojne. Ciljali bomo zagotovo odločevalce na državni ravni, ki so tisti, ki lahko potem ustvarjajo politike, ki delajo dejanske spremembe na lokalni ravni. Kajti v družbi, torej tudi med delodajalci glede Romov, še vedno obstaja določena stigma, pravi Jožek Horvat. Kajti tudi, če Rom ima določeno izobrazbo, kvalifikacijo ali kakšne druge sposobnosti za to, da bi se lahko zaposlil, veliko krat obstaja, bom rekel, neko nezadovoljstvo in Rome se potem nekako tretira že po njegovem priimku, izgledu, češ, Romi so slabi delavci, ne bodo zdržali dela, kvarili bodo delovno vzdušje. Kar pa ne drži, saj je delavec lahko dober ali slab, ne glede na narodnost, pravi Horvat, ki vidi izhod iz začaranega kroga v izobraževanju in izboljšanju ekonomskega položaja Romov. A tudi Romi morajo narediti še kakšen korak naprej. Prvo, kar bi morali narediti, bi morali spodbujati otroke k procesu vključevanja v izobraževalni, torej proces. To je prvo, kar bi morali narediti. Druga stvar pa je delo, dodaja Horvat. Torej ne se izogibati dela, ampak delo sprejeti. Razlogi za nizko zaposlenost romskega prebivalstva so vsekakor večplastni. Tovrstne delavnice pa so eden izmed načinov, kako jih prepoznati in odpraviti.